Še en video v slovenskem jeziku. Tu je nekakšen drugi del, morda tako imenovane tretje razvojne osi, v jug, v južni tok, južna Slovenija, kakor hočete imenujte to sranje tukaj. Omenil sem vam, zakaj hočem, da se pot, cesta se pravi zgradi na takšen način, kakšen odnos hočem imeti med Belo krajino, Novim mestom, Slovenijo. Opisal sem vam rešitev, čist enostavna rešitev je, če se nekomu ta rešitev še vseeno nekako ni všeč, vključevanje Hrvaške preko Dragatuša, se pravi, ker se gre avtoceste, sej se lahko tukaj tudi naredi še en priključek, se pravi, od Semiča, od Semiča v smeri tukaj, kaj je to, Štrekljevec, pa tole pa tukaj, ta zadeva tukaj, ki je sej, če komu to ni všeč, ta stvar tukaj. Ker bi tudi, če bi do tega prišla nekako logična stvar bila, recimo Štrekljevec, recimo, kaj je tole tukaj, Koroška vas tole, če bi se naredil predor, če bi do tega predora prišlo, sej, po vsej verjetnosti se da tukaj tudi pot narediti za ljudi iz Karlovca oziroma smeri Karlovca, da se lahko priključijo na ta predor. Ampak važna, najbolj pomembna zadeva za mene je, da imajo ljudje iz Bele krajine, Slovenci iz Bele krajine, da imajo dostop tukaj do Novega mesta, v glavnem, se pravi, da ta pot obstaja za njih. Ne za ideale Milana Kučana, Boruta Pahorja, Tanje Fajon, Roberta Goloba, Golobiča in tako naprej. Tu mene, tu ni celotno regijo dobesedno zajebati, za ideale propadle Jugoslavije, to se ne bo več dogajalo. Nobena država na območju bivše Jugoslavije ni bila bolj nasilna, bolj psihiatrična, sadistična, kot je bila Hrvaška država, ki je bila popolnoma, Hrvaška je bila popolnoma obsedena z psihiatrijo, z psihiatričnim nasiljem. Nihče v bivši Jugoslaviji ni bil tako obseden z uporabo psihiatričnega nasilja, kot so bili Hrvatje. Nihče takih zverinstv, kot so jih počeli z mano v Zagrebu, pa drugih mestih po Hrvaški, ampak Zagreb, psihiatrija, nihče tega ni počel po bivši Jugoslaviji in nihče ni bil tako obseden s tem. Tudi v Bosni so bili obsedeni, ampak, veste, Hrvaška naj bi bila sosedna država, to naj bi bila soseda. Meno Hrvaško državo se ne mudi nikakor. Tudi, če bi Srbija postala del meje slovenske, če se bo takšen način razmišljanja ohranil, kot ga imam sam, Srbija nikdar ne bo, nikdar nikoli ne bo prestopila meje Kolpe. Če se bo pa razlegel drek gnojnica, tista ljubljanska, potem boste pa spojili srbski koridor Banjaluški z Novim mestom. Tako kot je Milan Kučan tudi hotel, z Golobom. Slovenik je dosti časa, potem v tem primeru niti Hrvaške ne bo, nič ne bo. Tist, ki je pa ta drek zakuhal, tist, ki je to gnojnico v Sloveniji naredil, so pa tile gospodje tukaj.
Menda je na Hrvaškem celo okoli, niti ne 115 tisoč, ampak celo podatek sem slišal 125 tisoč Slovencov, ki imajo nepremičnine na Hrvaškem. Ta podatek je celo vam prišel. Podatek je vam prišel, da Slovenci so lastniki okoli 8 milijard evrov vrednosti nepremičnine na Hrvaškem. Ta podatek sem celo slišal. Tu je tist, ki gnonico dela v Sloveniji, tu je tist, ki psihiatrijo zganja v Sloveniji. Tam je, kjer Milan Kučan dobi pravico in moč psihiatrije, gospoda. V vaših vikendih na Hrvaškem, v vaših vikendicah. Hrvaška lovi Slovenijo z vašimi vikendicami. Vikendicami. Hrvatje go bezdajo o taksah, da jih bojo dal na hrvaške vikende. Jaz imam dan prav na to stvar. Jaz teh vikendov ne potrebujem, jaz nobene nepremičnine na Hrvaškem nimam. To je ena stvar. Druga stvar pri celi zadevi je, ne gre tukaj za hrvaške davke na slovenske premičnine na Hrvaškem. Sramota je, da slovenska država, ki ni investirala ni česa, niti v obrambo, niti v razvoj, pa dovoljuje, da tako na takšen način denar odteka iz Slovenije na Hrvaško, ni obdavčila parazitov slovenskih, ki podpirajo slovensko psihiatrijo proti Slovencom, zato da bi preko korupcije naredil Hrvaško v Sloveniji za ubijanjem dobesedno Slovencov zaradi svojih hudičevih vikendov na Hrvaškem. To je tista sramota. V Sloveniji ni problem pomankanje denarja. V Sloveniji največji problem je preveč denarja, preveč bogatstva. To je tist problem. To je rak slovenstva. V temu leži noter rak. Slovenija je preobremenjena z visokim standardom. V Sloveniji denarja je preveč. Veliko preveč. To ni revna država. To je ena najbogatejših držav v Evropski uniji. Denar od tukaj uteka v Srbijo pa v Rusijo tako kot po tekočem traku. Tuk se ga pokrali, da se ne da niti povedati. Tukaj je, kjer se nahaja rk slovenstvo, v denarju noter, pohlep, svinjarija, škodoželjnost, žlehnoba. Tak narod se pa ne more jeti nobeno državljanstvo. Takšna pa država ne more biti, takšna država ne more obstojati. Ljudje sami morajo gledati na to, da do takšnih svinjarij ne pride, kot je to. Zato je to najbolj usrana, golobovska država v Evropi, na svetu. Take svinjarije svet še videl ni. To je eno od tistih razlogov. No, zakaj bi pa jaz to stvar vedel, da tako je? Kdo je Milana Kučana naredil v Sloveniji? Zakaj bi jaz to stvar vedel? Zdaj bomo pa na štiri oči se pogovarjali tukaj. Takole. Jaz sem to skušal na svoji koži, zato to vem. Jaz vem, kdo je gospa Linda Grabar-Gitarović. Vem, kdo je Milanović. Vem, da so vsi hrvaški politiki. Vsi so bili upleteni v to zadevo. Vsi so celo obljubljali. Mislim, ker to je nezaslišana stvar. Češ, tako kot je ubijanje človeka normalna stvar, so Hrvatje obljubljali kot dobri sosedi, verjetno zaradi dobrososedskih odnosov. Sej, Hrvaške na vse zadnje na zemljevidu ne bi bilo, če mene ne bi bilo. To je dejstvo. Leta 1998 so Hrvatje jokali in jokali in stokali in obljubljali, da prvič v mojem življenju šansa obstaja, oziroma to se je začelo že hitrej. 94 so začeli joga, da prvič v mojem življenju obstaja šansa, da se bom rešil prekletstva MK Ultra. Da je mogoče, velika možna bo je ravno Hrvaška tista država, ki bo to stvar izpeljala zame, da bo zame bilo to.
In tako je bilo vse tam do leta 1998, ko so podpisali mirovni sporazum, se je pa zataknilo. Malo pred mirovnim sporazumom se je pa zataknilo, tam 98. leta se je pa zataknilo, s tem, da je Milan Kučan poslal svoje vikendaše na Hrvaško in se je predstavil, recimo, v imenu slovenstva, tazga in drugačnega, recimo. Poznate Jelka Kacina, recimo, to je gospod Hrvat, slovenski tukaj. Tu je slovenski Hrvat, ki si je zgradil tisto vikendico na Hrvaškem in naredil popolnoma vse, da bi jaz pristal noter v psihiatriji skupaj z Milanom Kučanom, ste to rihtali. Skupaj z Peterleti, z Dmitriji Rupli, skupaj z slovenskimi samostojneži, so naredili popolnoma vse, kar je bilo mogoče, da bi me zatolkli preko psihiatrije v Sloveniji. In zadevo so gospodje utemeljevali z količino denarja, ki se pretaka iz Slovenije na Hrvaško. Se pravi, da je slovenska diplomacija utrjevala genocid proti meni preko slovenskih vikendašev na Hrvaškem. Tisti, ki je izvolil Milana Kučana za prvega predsednika Slovenije, so bili Hrvatje. To so ljudje, ki so njemu podaljšali obstoj. To je glavni hrvaški vikendaš tukaj. To je največji ljubitelj slovenskega vikendaštva na Hrvaškem. Drug največji ljubitelj, ali pa morda še večji, je pa Robert Golob, pa Borut Pahor. To so predsedniki slovenskega vikendaša, raka slovenstva. Predsedniki imbecilov slovenskih. Ljudi, ki, jaz bom čisto tako povedal, so zelo primerljivi z zločinci, SS, gestapo zločinci, to so slovenski vikendaši na Hrvaškem. Career criminals, pa recimo mafija, recimo, kot je obstajala v starih časih, ki je v Italiji, recimo. So ljudje, ki te ubijajo, vkol se obrneš, pa ne veš, s kom imaš posla. To je Slovenija. To je tista prava, prisna, svinska Slovenija, tista, katero jaz poznam, tista, za katero dokazi obstajajo, da je tako, tista, katera madeža nikdar ne bo mogla zbrisati, tista, v kateri se svet iz dneva v dan več uči, je na zemljevidu Evrope, se nahaja v evropski skupnosti, in je član Združenih narodov, tista Slovenija, zločinska. Tist Auschwitz slovenski na odprtem, tam, kjer se ubija ljudi za psihiatrijo preko prisilnega dela, kot se je v mojem primeru začelo tam pri 3 mesecih, zverinčenje, linčanje, javno, tista Slovenija. Največji problem v Sloveniji ni revščina. Največji problem v Sloveniji niso tuneli, niso kako narediti stvari, kako speljati stvari. Največji problem v Sloveniji je korupcija. Denar je največji problem. Slovenija je izjemno preveč bogata država. Tam je problem. Pa imaš na eni strani take ljudi, kot sem jaz, na drugi strani imaš pa hrvaške vikendaše ali pa barabine, ki hodijo na Hrvaško razmetavati denar, zaradi tega, ker niso pravilno obdavčeni, zaradi tega, ker država svojega dela ne upravlja. In davke utemeljujejo na drugačne načine, preko katerih pritiska na socialno ogrožene družine. Zaradi tega je to tako. To je drugačne vrste država. To je genocidna država in tega se je treba zavedati. Od slovenske samostojnosti
pa do leta 2024, kam ste naredili korak, gospoda slovenska? Tu je pa del številka dva. Ste hoteli imeti Hrvaško, ste hoteli imeti tretjo razvojno os? Ste odprli druge vrste vprašanj? In to so vprašanja, ki svet zanimajo, ker malo vejo o Sloveniji in o Hrvaški. Malo svet ve o Sloveniji in Hrvaški. Ima pravico zvedeti, s kakšnimi ljudi tukaj posel je bilo, zakaj je to bilo tako težko. Ker Hrvati so naredili popolnoma vse, kar se je nadalo narediti za slovensko stran, da bi me zatolkli. Čeprav Hrvaška država ne bi niti na zemljevidu obstajala nikjer, če mene ne bi bilo. Hrvaška ne obstaja zaradi Tuđmana in Hrvaška ne obstaja zaradi gospoda, ki je vodil tisto operacijo Storm na Hrvaškem. Gospod jo je vodil zaradi tega, ker so ga določili dobesedno zaradi mene, da jo je vodil. Svojega dela se je pa naučil v francoski tujski legiji. V katero je pa prišel preko česa? Men Hrvaško upravičilo, kakršnokoli, jaz bom vam, takole vam bom povedal, gospoda na Hrvaškem, čisto vam bom povedal. Ničesar ne pomeni, zaradi tega, ker ste čist nečloveški ste, vi ste svinje. Ta prvo, kot ta prvi, vi ljudje spoh niste. Vi ste zverinjetine ste. Svinje ste, v človeški obliki ste svinje. Zločinci ste. V drugi svetovni vojni so vas uklicali za ustaše. Jaz vas sicer ne bom več za ustaše naslavljal, ker v teh časih je to neprimerna stvar delati, zaradi drugih problemov, ki so se pojavili, ampak vi ste enostavno egoistično zločinske svinje ste, taki ste bili, tako ste narejeni in prav uživate se izživljati na ljudmi. Nič vam ni mar. Kdo je kaj, od kje, kako in kaj. Take države, kot jo imate vi, tazga prava si nihče ne želi, tisti je normalen. Tazga prava, taki stvari si želijo samo bolniki, umsko bolni ljudje, ki hočejo škoditi drugim svojim, lastnim celo ljudem. Take, kot ste zaposlili tukaj v Sloveniji, je pravzaprav zelo neverjetno, da kot sosedska država, lahko rečem, imam veliko več skupnega z Italijani, z Nemci, z Mađari kot z vami. Je velika sramota, da ste bolj zločinski od kogarkoli oziroma s komorkoli je ta narod slovenski tukaj kadarkoli posla imel. In ste glih na južni strani, na drugi strani Kolpe, to ste vi Hrvatje. Niste mogli narediti. In jaz sem danes ponosen, vesel, zadovoljen sem, da niste bili vi tisti, ki ste tak genocid ustavili, ampak ste stopili še naprej na Kučanovo stran in ste utrjevali genocid proti meni vseh mednarodnih, domačih, kakršnih koli nivojih. Ste izsiljevali skupaj za Slovenci še naprej, da ste drug drugmu stopili v bran in verjeli ste v svoji hrvaški perverznosti, v svojih iluzijah hrvaških zločinskih, da na konc koncev bom zaradi vaših groženj za psihiatrijo, da na koncu koncu bom podlegel vašim barabijam, vaši tretji osi, vašim izsiljevanjem, kakorkoli, da se bo tu dobesedno zdrkalo v veliko hrvaško državo, v kateri me boste potem naslavili za nekoga, ki itak. Ne? Itak. No? To se ne bo zgodilo nikdar, niti v milijon letih, nikdar se to ne bo zgodilo. Nikdar se to ne bo zgodilo. Spomen se morate, gospodje Hrvatje, kaj je bilo leta 1998. Milan Kučan, Plenković, Milanović, Kolinda Grabar, vsi vaši politiki hrvaški, cel sabor. Kdo je bil vaš šef? Vaš šef je ratov Milan Kučan. Preko vikendic slovenskih. Pa ste začeli preklinjati
stvari ste začeli delati bolj ogadne od Srbov, od Rusov. Večja svinarija se je začela kotaliti. Ljudje iz drugih držav niso mogli verjeti, da se kaj takega lahko dogaja. Zamerili so se veliko ljudem iz Združenih držav Amerike, iz Nemčije, iz Italije, ki niso enostavno niso mogli razumeti, zakaj ste take zverine Hrvatije, izdajalske. Se nočete spomniti, vas bom jaz spomnil, no? Da ne se vas spomnil, zato da boste verili, zakaj je tako. Zato je tako, pa še veliko več bo. Ker mora cela stvar od vas Hrvatov mora vam priti glede tega, vašega hrvaškega zločinstva, vašega prisostvovanja enemu Slovencu, ki se je za vas dejansko boril, življenje zgubil. Bil preklet iz vseh strani, najbolj izdajalski svinski narod ste na svetu, kar jih je. Tu vam je v krvi, vam je izdajanje pa ubijanje. Sadizem. V tem uživate. Tu je Hrvaška država.